Evo, prvo vprašanje, preprosto, kaj ti predstavlja seks? Nuja, mora biti, pogrešam ga. Nuja plus nek bonus. Bonus? Ja. Kaj se nuja, včasih je pa bonus, na ta način. Ok. Mislim, bonus kot cukrčik, kot neki, čeka, neki ekstra, čeka. Na ta način. Mare, vse si Mare, ne? Punco imaš? Imam punco. Punco ali fanta? Fanta. Dva fanta. Enega varam z drugim. Punco sem. Ok. Mora iz beba dol ali ne? Mora iz beba dol. Ne, men v bistvu ni dobro. Te ne dogaja. Veš, ti gore možda. Ne, mi ne dogajamo ta način. A? Ni tak fetiš univerzalen moški. Počutljiv. Se pravi, če ne gre nekoli dol, ti je v redu. V bistvu, ja. To ti se zajebal? Iz kipa je. Resno ti. A iz kje je? Ja. Iz Dunaja. Iz Dunaja. Aha, se pravi, a je nemški seks kaj drugačen? Ja, gleda to, da je iz Dunaja. Ja, oboje je ja, tako da edin nine, nine. Edin to je razlika. Aha. Kaj pa ti greš ne dol? Ja, pa seveda grem. In je dogaja? Je to pri njej musk? Seveda mi je. Za mi pa to vsakodnevno zadeva. Sam nekak ni enakopravno sem slišlo. Ne, sam je z moje strani v bistvu. Ona se ne ponožuje. Šteka. Če bi ona zelo rada šla. Šteka. Dobro. A je glasna? Ful. Ful glasna? Ne, tako res. Pa imata prostore? Ne, imava prav posebej besede, ki jih izrekava med tem, kaj se kaj. Pa lahko, mislim, vsaj kakšno poveš. Inšuldigum. Sama je zmotam. Monika. Gremo na standardno vprašanje, v bistvu. Mora iti dol ali ne? Nimus. Odvisno od situacije. Ne bi. Zakaj ne bi? Bo čisto sproščeno vprašanje. Sprav, če ne gre dol, ti tudi ne še pogrešaš, v bistvu. Ti ni tak univerzalni fetiš. Ni mi univerzalni fetiš, no. Ok. Kaj pa z tvoje strani? Z moje strani. Sprav, a ti da ona pobudo kdaj? Ne. Mislim, nakaže, ja. Nakaže? Nakaže, ampak... Pa tako jasno ali je sram v tem? Jasno. Jasno. Dej no. Kaj te ne zanima ta vprašanja? Ne. Se lahko kaj prosto poveš? Ne. Sprav imate čisto tak... Zelo spontan in zelo pravilen odnos. Odlično, odlično. Kaj pa trojček? Ja ali ne? Ja. Ne zanimljivo. Če to vprašam. Ok. No, v bistvu si mi prehitil z vprašanjem. Kot? Tamle. To bo slik za njenega tipa. Ko misliš pa, kakšen pogled bi imela ona na to? Ne bi bil všeč to pa. Zaradi, ker ona si želi med seksom mene samo zase. Ja, kaj pa ti pa ne? Seveda si želim njo samo zase, ampak tudi to drugo sam zase. Dosti izčrpno. Dosti izčrpno. Sama je zmotila. Kaj se bom snemil? Ne bom. Se zdaj snemil že? Ne, nekaj me bo dvignil, res, no. A ti naroden? Ne me slikati, ne me snimati. Dobro, pa to nač, no.